Ali nekaj, na kar ste ciljali? No? Ja, jaz sem v bistvu samo svojo vožnjo, svojim napadom zadovoljna. Mislim, sem še nadgradila tisto polfinalno vožnjo, hitrost je bila. Žal pač tista napaka, sem rešvala, res se je zgodilo vse hitro in nažalost so sodniki dosodili, da so bile nepravilno prevožene, tako da to me je danes žal značilo teh najvišjih mest, ampak vseeno sem vesela, da mi je malo boljše uspela ta vožnja in da gradim v tej smeri, kjer si želim in kjer znam, kakršne vožnje znam prikazati. Je bilo potrebno veliko tvegati v finalu, glede vsaj na preostalo konkurenco, veliko je bilo velikih kazni, bolj malo malih, veliko se je tvegalo vozilo na robu zmogljivosti? Ja, če prijaš v finale, v vsakmo finale potrebno res voziti na polno. Predvsem res, kot sem rekla, sem iskala to hitrost, ki sem jo že imela, tako da to je bilo super. Ja, se bo potem tudi prikrade kakšne napake, ki upam, da se jih bom tudi teh znebila. Ste del super sobote današnjega dogajanja v Tacnu. Če malce pogledate nazaj in glede na to, da vas kar nekaj tednov sedaj čaka novih priprav, pa malce počitka pred svetovnim prvenstvom, kako ste zadovoljni takole, da vam je uspelo priti v finale na domači tekmi pred vrhuncem sezone, ki sledi čez nekaj tednov, govorimo jasno o svetovnem prvenstvu. Ja, če se mogoče ozrem malo nazaj od evropskega prvenstva, sem imela kar nekaj težav tudi na samih tekmah. V prejšnjih tekmah svetovnega pokala nisem našla tega pravega ritma, tako da mislim, da odlično stopnjujem in ja, si želim iti v tej smeri, tako da ob te priložnosti bi še zahvala vse podpori iz domačih tribun, ker res to mislim, da mi je tudi dodalo dodatnega zagona in podpore, tako da ja, hvala vsem in upam, da bomo še stopnjevali in držimo pesti za ostale tekmovalce. Hvala lepa, torej to je bila Eva.